Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Frajtonarca je prava stvar, kjer danes poteka tekmovanje harmonikašev v kategoriji 10 do 15 let in tukaj na moji desni strani že sedi Rene Čerešnar. Rene, lep pozdrav. Lep pozdrav. Rene, dajmo povedati našim gledalkam in gledalcem, odkot prihajaš. Iz Lorenca na Pohorju. Lorenc na Pohorju. Kako dolgo že igraš harmoniko? 3 leta. 3 leta. Je bila, oziroma je bilo igranje harmonike tvoja želja? Moja. Tvoja želja. In kdo je tisti, ki ti daje znanje? Kdo te uči? Jure Učič iz zasebnega glasbenega centra Roberta Goličnika. Daj mi reči, Rene, je bilo igranje harmonike od vsega začetka težko ali je bolj lahko? Težko. Težko. In če bi recimo tako ocenil od 1 do 10, koliko bi dal ocenil? Ne vem. 7 recimo, ne? Odvisno verjetno od komada, katerega igraš, ne? Katere pesmi najraje igraš? Težje. Težje pesmi. Se pravi, imaš verjetno kakšnega vzornika v igranju harmonike? Ja. In kdo je Denis ta vzornik? Novato. Denis Novato. Rene, kaj boš danes zaigral našim gledalkam in gledalcem? Na pustno soboto Tonija Sotoška in pa majsko cvetje Franca Miheliča. Franca Miheliča. No, Rene pa kar pogumno. Thank you.
Dragi davci, to je bil nastop našega prvega kandidata v oddaji Fretonarca prava stvar, kategoriji 10 do 15 let, Reneja Črišnara. Rene, kako si bil zadovoljen z nastopom? Sem zadovoljen in upam, da so tudi gledalci. Rene, daj pa omeniti našim gledalkam in gledalcem, je to tvoj prvi nastop na televiziji ali si že kje nastopal? Sem že nastopal. Si že nastopal. Daj pa povedati tudi, ali se udeležuješ kakšnih tekmovanj, ki vse si bil, kaj si že vse osvojil? Se udeležujem in to prvo tekmovanje se mi prišlo maja 2010 v Beltinci, mednarodno tekmovanje, kjer sem dosegel drugo mesto. Še katera druga tekmovanja, ki si se jih udeležil? Ruška koča, to je Ljubečna, predizbor, sem dosegel pokal tretje mesto, se uvrstil v Bodonce in se tam v polfinalah uvrstil še v finale in si v finalah priboril srebrno plaketo. Srebrno plaketo. In pa še letos 23.1. na tekmovanju za nagrado Avsenik. In katero od teh recimo priznanj nagrad, katero ti je tisto, ki ti je največ pomeni? Plaketa, srebrna plaketa. Srebrna plaketa. Ljubečne. Ljubečne. Dragi gledalke in gledalci, vsi tisti, ki bi želeli glasovati za Reneja, lahko preprosto glasujete tako, da pošljete SMS sporočilo zabava presledek F4 na telefonsko številko 3737. Vsi tisti, ki se še želite prijaviti na tekmovanje, lahko to preprosto storite tako, da pokličete na telefonsko številko 031-394-557 ali pa nam pišete na elektronski naslov info@bktv.si. Rene, hvala lepa za obisk v našem studiu. Upam, da se še kdaj vidimo. Hvala, da si prišel. Če bo drugo leto, vsekakor vabljen. Dragi gledalke in gledalci, mi pa preprosto poglejmo drugega kandidata.
Dragi gledalke, dragi gledalci, smo že pri drugem nastopajočem v današnji vdaji, kategoriji 10 do 15 let. In zraven mene sedi ne kandidat, oziroma sedi zraven mene kandidatka, to je Sandra Fischer. Sandra, lepo zdrav. Lepo zdrav. Sandra, povej našim gledalkam in gledalcem, odkot prihajaš? Prihajam iz Benedikta, ki je v Slovenskih Goricah. Slovenskih Goricah. Je tam veliko vina, verjetno, ne? Ja. Slovenske Gorice. Sandra, kako dolgo že igraš harmoniko? Igram že 3 leta. 3 leta. In kdo te poučuje harmoniko? Poučuje me Aleš Meglič. Ali je harmonika težak inštrument? Se ga je težko naučiti? Ali je česa bi, recimo, to bilo odvisno? Ja, od začetka je težko, no, pa se že navadiš. Potem pa se že navadiš, ne? Ja. Kaj boš danes zaigrala našim gledalkom in gledalcem? Zaigrala bom za Poj prijatelj stari in Poročni marš. In Poročni marš? Ja. Dragi gledalke, dragi gledalci, pa si pogledamo nastop Sandre. Thank you.
Tako, drage gledalke, drage gledalci, to je bil nastop naše druge kandidatke, Sandre Fischer. Sandra, kako si zadovoljna z nastopom? Dobro. Je bilo v redu, ne? Ja. Sandra, ali si danes prvič, recimo, v studiu, na snemanju, ali si že bila? Ne. Enkrat sem že bila s folklorom, ko sem Enkrat snemala. Si že bila. Kaj pa tekmovanja? Se odeležuješ kakšnih tekmovanj? Ja, včasih. In katera, recimo, tisto, ki te je ostalo v najlepšem spominu? Ko smo bili pri Kavčici v gostišču. Tisto tekmovanje? Ja. In si tam igrala tudi dve pesmici, ali eno? Dve. Dve pesmici. Ja. Drage davke, drage davci, vsi tisti, ki želite glasovati za Sandro, lahko to glasujete preprosto tako, da napišete SMS sporočilo, zabava, prisledek F5 in to se skupaj pošljete na telefonsko številko 3737. Da omenim, da se vsi naši kandidati v naši oddaji, Frajtonac je prava stvar, borijo kot prvo za nastop v finalnem festivalu, kot drugo pa dobijo možnost, če se vrstijo na finale, da si lahko prislužijo harmoniko znamke Alpen. Sandra, bi imela kaj proti, če bi zmagala in dobila takšno harmoniko? Ne bi imela. Nič ne bi imela proti, ne? Sandra, hvala lepa za nastop in obisko našem studiju. Upam, da se še kje kdaj vidimo. Ja. Dragi gledalki, dragi gledalci, mi pa si pogledamo tretjega nastopajočega. Tako, drage gledalke, drage gledalci, smo že pri zadnjem nastopajočem v naši podaji Frajtonarca prava stvar v kategoriji 10 do 15 let. To je Tomaž Peruš. Tomaž, lepo zdrav. Lepo zdrav. Tomaž, odkud prihajaš? Prihajam pa iz Slovengradca. Slovengradca. Kako dolgo že igraš harmoniko? Harmoniko igram približno 8 let, že mogoče malo več, ja. Že malo več? Ja. Koliko pa si star? Star sem pa 14, zdaj to leto bom dopolnil 15. Se pravi, igraš harmoniko v bistvu od 6. leta? 6. ja, 5. 6. leta, ja. Ali igraš samo frajtonarco ali igraš še kateri drugi inštrument? Poleg frajtonarca igram tudi klavirko v glasbeni šoli, v Slovengradcu. Se pravi, da izkojiš nižjo glasbeno šolo, ja. Ne? Katere, recimo, pesmi, skladbe naraje igraš? Kdo ti je, recimo, vzornik? Vzornik mi je moj učitelj, tudi Klemen Rošer. Pa drugač poslušam tudi različne druge ansamble. Ampak recimo, ob katerih pesmih, ki jih igraš, lahko rečeš, to je pa pravi komad? Ne vem, pač všeč so mi bolj tehnične bolj skladbe. Bolj tehnične, ja. Zahtevne skladbe. Ali bo katera od skladb danes ta tehnična zahtevna skladba? Ja, obe dve, bolj ta od Slavka Avsenika, Veseli harmonikar in Potrgat. Tako, drage gledalke in gledalci, pa si pogledamo nastop Tomaža. Thank you.
Tako, drage gledalke, drage gledalci, to je bil nastop našega zadnjega kandidata v oddaji Frajtonarca prava stvar v kategoriji 10 do 15 let, Tomaža Peruša. Tomaž, kako si zadovoljen z nastopom? Z nastopom sem kar zadovoljen, ja. Upam, da se je tudi z gledalcem všeč bil. Tomaž, glede na to, da si odigral tako zahtevni skladbi, kako dolgo potrebuješ, da zvadiš recimo dve skladbe na takšen način, kot si jih sedaj zvadil ti? Potrebujem približno, ne vem, mesec ali dva. Vsak dan po eno uro vaje. Ja. Ali so recimo, če vse leto vadiš tako pridno, ali samo recimo, da lahko temu rečemo nekako bolj... Pretekmovanjem, ja. Pretekmovanjem. Ja, pač odvisno, kaj imam tudi nastope čez leto, tako da moram nekaj skozi vaditi. Se pravi, je bila igranje harmonike tvoja, izključno tvoja želja, ali mogoče pri vas kdo kaj igra v družini? Je bila kar moja, ja, ampak nadušila me pa mama, saj mama že igra od mladih nog. Tudi imamo skupino z mamo in očetom. Kako se imenuje ta skupina? Skupina se imenuje Rom Pom Pom. Nastopamo pa tudi na več televizijah in nastopih. Tomaž, daj pa povedati, verjetno, če si danes prišel k nam, zaigral dve resnično težavni skladbi, se
še udeležuješ kakšnih drugih tekmovanj? Ja, pred kakšnim mesecem je potekalo mednarodno tekmovanje pri Jasniku Begunja. Tam sem dosegal zlato mesto, pač zlato priznanje. Udeležil se pa kar veliko dobrih harmonikašev. Katero tekmovanje te je ostalo v najlepšem spominu? Oziroma, katero priznanje, ki si ga dobil, ti največ pomeni recimo v tem obdobju tvojega igranja harmonike? Ja, mislim, da je kar to največje do zdaj, ampak tudi sem že dobil več drugih priznanj. Že ko sem prvi začel, ko sem bil 6 let star, sem dobil prvi pokal. Tist mi je tudi bil najbolj, pač mi še zdaj spominu. Še najbolj spominu, ja. Ne? Dragi gledalke, dragi gledalci, vsi tisti, ki bi želeli glasovati za Tomaža, lahko to storite tako, da napišete SMS sporočilo Zabava, presledek, F6 in to se skupaj pošljete na telefonsko številko 3737. Tomaž, boš našim gledalkam in gledalcem povedal kaj? Ja, upam, da glasujete za mene. Tako, dragi gledalke in gledalci, sedaj pridno telefone v roke, glasujte za naše kandidate. Jaz se vam zahvaljujem za ogled naše oddaje. Upam, da boste gledali tudi prihodnji teden. Tomaž, tebi se zahvaljujem za obisk v našem studiju. Enako za snemanje. Upam, da se še kdaj vidimo. Dragi gledalke, dragi gledalci, z vami sem bil Roger Ampre in nasvidenje.